Pozdravljeni, sem Ines in vi gledate prvo epizodo Dancers Life Story, kjer vam bom skozi intervjuje s plesalci prikazala njihovo pravo plesno življenje. Danes je z mano Domen. Domen je bivši hip-hop plesalec, trenutno zavzeti salser, kubanski salser. To je kubanski. Domen nam bo danes predstavil svojo zgodbo, tako da najbolje, da besedo predam kar tebi. In če nam lahko nekaj poveš o svoji zgodbi, kdaj si začel s plesom, skozi katere, kakšne faze je mogoče šel tvoj ples? To je kar dolgo. S plesom verjetno se ukvarjam že skoraj 20 let. Ukvarjam. Pri 16 sem konkretno začel profesionalno plesati, ampak tista želja se je v osnovni šoli zbudila. Mislim, da kakšen 7., 8. razred, ko sem opazoval Michael Jacksona, kako pleše. To je bilo kar všeč. Ja. Ampak je bilo zanimivo, ker starši pa okolica govorila, kako se pač on grabi za tam spod, pa ker je bil toliko suh, pa ker je cvilil in to je bilo pač tako nekako nastrojeno. In pol mislim, da sem to opustil. Potem pa je pri 16 letih sem dobil spet nazaj željo, zato ker pač, ker smo mi fantje malo migali v srednji šoli, so pač punce malo več pogledale, a ne. In potem sem jaz rekel, bilo pa fajn imeti to znanje, pač, da bi lahko punce osvajal. Tako to je bila ena prva motivacija, da sem šel dejansko na trening. In pri 16 se spomnim, da sem prosjačil kolega, če bi šel z mano. Ker pač sam nisem upal, 16-letni mulc. Ja, da gremo tja, tam bo veliko punc, pa tako naprej, ne. Sam rabim malo podpore, pa še zmeraj lažje, če greš s kakšnemu, ne. Ja. In je pač kolega rekel, da ne more, da mu starši ne pustijo, pa sem jaz pa rekel, daj. Če že toliko cajta vlečem, pa grem probat. In prvi trening, ko sem prišel tja, kot prvo je bilo ful luštnih deklet, ne, to. Jaz sem bil čist, kaj naj zdaj, in se prav spomnim, ko še preden sem stopil noter, je takrat bil tisti trener Gena, mu je bilo ime, oziroma še mu je ime. Je pač rekel, daj, kaj pa ti tam stojiš pa gledaš? Sem rekel, ja, prišel sem malo pogledat, ne, klej ne bomo nič gledali. Klej le v plesni dvorani se pleše in se ne sedi in moraš tako iti plesati. To dejansko se moram prav zahvaliti. Pol, ko sem jaz učil, sem imel isti moto, oziroma vsak je prišel kao pogled, sem rekel, kar ostani pa pleš. No, v glavnem, in že po prvem treningu mi je pač gospod trener rekel, da sem les. Dobro, to sem si jaz mislil, ampak on je rekel, da ne znam niti hoditi, da rabim še 5 let, da se naučim hoditi. Pol po 5 letih pa potem lahko začnem nekako plesati. Tako da, tako je bila kar, bi rekel, za kakšna je bila kakšna demotivacija, ampak mene pa kar počgal. Ker pač prihajam iz take družine, tisto, kar nam kdo reče, da ne moreš, rečem jaz, veš kva. No, šti meni, neki buče prodajati in pokazati, koliko ne moram, ne. In pač se je potem tako obrnilo, da po 3 mesecih niti več nisem ne razmišljal, koliko bi rad plesal, da bi kakšno punco osvojil, ne. Ampak je bilo zato, ker mi je bila nekako motivacija, da mu pokažem, kako znam plesati. Potem sem se pa tako zaljubil v ples, da mi niso več zanimale predstavnice nasprotnega spola. Tako je bil ene vrste daljši moj začetek. Je tvoja ljubezen dejansko postal ples? Ja, kar močna strast, tako da plesu se lahko kar fajn zahvalim za veliko stvari v mojem življenju, ker me je kar dobro vleklo skozi življenje. Ker recimo v srednji šoli, ko sem jaz šel plesati, kot mulc nisem bil nekako super discipliniran. In če ne bi jaz na plesne hodil, jaz mature ne bi naredil. To je 100% dejstvo. Kot prvo sem imel sprostitev, pa drugo, če sem hotel iti na plesne, je bil pač pogoj pri nas doma, da če pač ne predelam določene zadeve, ne smem iti na plesne. In pol sem se moral organizirati, pa biti discipliniran, da sem lahko nekaj predelal, da sem lahko šel potem na plesne. Tako da to mi je dalo kar eno močno popotnico za življenje, ker recimo, če tega ne bi imel, 100% ne bi naredil mature. Tako da malo sem začel s tem, tako da nekako začel se je tako s plesom, da sem v hip-hop pristal, to je bilo pri 16. 17, 18 sem pa začel se spogledovati z breakdanceom pa electric boogijem, ker pač naš trener je podpiral, da hodimo na več
treningov, zato da imamo večjo širino v plesu. In sem se kar prijavil na breakdance in electric boogie in še danes ne vem, kako sem to vse skupaj treniral skozi. Ker to je bilo od 8:30 zvečer pa do 11 zvečer, ali pa od 7 pa do polnoči, pa potem domov spat v šolo. Tako en tak vrste cikel. Torej tudi pomanjkanje spanja, verjetno. Ne, saj sem med faksom, oziroma v srednji šoli vmes med urami sem lepo spal. Mi smo imeli še srečo, mi smo še turnus, tako da kdaj smo imeli še popoldne, a ne potem šolo, tako da sem potem dopoldne zategnil. Ja. Tako da ja, to so bili neki začetki, pa na faksu sem mislil, da moram jaz na faksu več pozornosti dati in sem bil 1 leto brez plesa in to je bilo zelo težko. Potem sem pa prišel nazaj, nisem bil čisto brez plesa, učil sem že plesati, jaz sem učil v Kranju plesati, eno majhno plesno skupino. Sam nisem imel pa tistih dopolnilnih krožka, oziroma da bi še kakšen drug učil. Sem obnavljal znanje, sem nekako googlil, pa iskal pa YouTubeu, kaj lahko še nagradim, ampak čisto drugače, če ti plešaš za eno plesno skupino, ki dobijo še dodatna znanja, kaj tisti profesionalni plesalec, torej trener, non-stop dopolnjuje svoje znanje. No in po 1 letu sem prišel nazaj v Bolero in takrat je bila pa že Nika Klun ta glavna plesalka, takrat je pa znanje sam še eksplodiralo, ne. Še zmeraj sem bil čisto v breakdanceu, še zmeraj sem bil v electric boogieju, tako da ona je dala pa še večjo širino, ker prihaja iz družine plesalcev. Ampak to je njena zgodba, tako da njej se lahko ful zahvalim, da me je sprejela takrat v skupino, ker sem bil tudi eden izmed najstarejših. Ne, bil sem najstarejši. Tako pač vsi 18, jaz pa malo čez, ampak spet druga zgodba. Pa pri 30, ja, pri 30 sem pa nehal se profesionalno ukvarjati s plesom, torej nobenih tekmovanj, nobenih takih posebnih nastopov, nobenih konkretnih treningov, 3-krat, 4-krat, 5-krat na teden v Boleru. Da sem nekako profesionalni del pustil za sabo. Tudi nehal sem učiti takrat in to je bilo najhujši del mojega življenja, zato ker sem bil pol leta čist brez plesa, torej nič plesa. To pomeni niti treninga z drugimi koreografi, niti treninga z soplesalci, soplesalkami, nobenega treninga zase, da bi druge učil. Pač mislil sem, da moram biti brez tega, zato ker sem odprl podjetje in da je to pač vas fokus. In pa sem videl, ker ni bilo plesa, je vse začelo dol padati. In potem sem rekel, da to ne more več tako iti. In potem sem prešel na kubansko salso, ki je bivša partnerka rekla, da ne morem te tako gledati, da greva nekaj najti za plesati, ker... Torej je bilo zdravilo ples. Ples, tako je, ja. In evo, zdaj pač od 31 leta, 5 let sem kar konkretno v kubanski salsi. Tako je začetek in še nadaljujemo, ni še konc. Kakšna je pa bila zgodba potem s kubansko salso? Ja, to je bilo tudi zanimivo, nekaj pač z bivšo partnerko sva šla okrog gledati potencialne plese in smo probali druge vrste salse, ki je ravna salsa, oziroma po eni črti se pleše. To mi ni bilo všeč, pač nisem mi dovolil, da se lahko izražam, ker sem bil navajen iz hip-hopa, pa je breakdance, da se moraš izražati, moraš biti povsod. Tista pravila, ki se jih naučiš, jih moraš zlomiti, ne. Tako nekako, ja. Pri tej salsi tega niso dovolili. Je pa res, da potem sva pa prišla do kubanske salse, ki je Jan Bervar takrat s svojo bivšo naredil poizkusni razred, oziroma poizkusni ti odprti dnevih, kaj so že, odprta vrata dnevi so bili in sva pač mi da to sprobala in takrat, ker sem že naredil prve korake, pa ker sem njega videl, ki je tako skakal okrog, pa bil eksploziven in sem jaz malo poskakal, pa je rekel, dober stil, in mi je bilo, doma sem. Tako. In tako je, ne, da sem v kubanski salsi in uživam. Tudi nastopaš, kolikor vem? Ja, lahko se zahvalim Janu, me je povabil v njihovo dekorativno skupino, tako da z njimi hodimo ne okrog, za enkrat, če ne toliko. Enkrat na leto je nekako obvezen nastop, ki
ki se pokaže, kaj mi kot elitni plesalci pokažemo, kaj se da narediti s to kubansko salso. Kakšna pa je danes tvoja plesna rutina? Kolikokrat na teden plešeš, a hodiš samo na kakšne tečaje, plesne večere? Ko sem začel plesati kubansko salso, sem bil totalno noter in sem po moje skoraj vsak četrtek, petek, soboto sem hodil žurat ven, pač plesati. Zato, ker ti začneš plesati, pa če te nekaj fajn, moraš veliko plesati, da začutiš glasbo, da slišiš. Drži, ja. Pol drugo sem jo ful preposlušal, da sem jo še bolj razumel. Pol je bil ta ful velik izziv, ker nisem znal iz individualista, torej od hip-hoperja prešaltati, da dejansko sva dva v plesu, a ne. Ja. Ko smo pri Janu Brvarju v njegovi plesni skupini De Corazon, je dejansko pravilo, da moraš hoditi vsaj enkrat na teden k njim na trening, pač skupaj se dobimo, pa se sestavlja koreografija, Jan pa Eva to pripravljata. Je pa tudi direktiva, da moramo vsaj enkrat na teden še hoditi na druge treninge, da razširjamo svoje znanje. Pol je pa tukaj še Men Style, ki je meni zelo všeč letos, ki je vsak drugi mesec, sicer jaz bi ga imel vsak mesec. Je dober občutek, pač malo se tako sliši čuden, ker smo sami tipi, pa delamo kozarije, pa malo tako občutek, kot da si v srednji šoli, pa se lahko zabavaš. Tako da ja, no, bi rekel, ene 3-krat na teden je kar konkretna ura pa pol plesa, potem doma z mojo punco malo zaplešava. Povadite? Ja, ona bi rada vadila, jaz bi pred zaplesom. Okay. Ja, to ne bi smel povedati, ampak bom pol slišal, ko bo videla tole. Tako da kdaj kaj zaplešava, tako da to je nekaj taka rutina je. Pa so kakšni festivali, ko se redno dogajajo, se gre tja plesati, pa tudi redne žurke v Kubanatu, prav pašejo kdaj, ne vem, imaš kakšen dan, petek, čist frej, pa greš se sprostiti, pa zaplešeš do konca. Tako nekako, taka je ta rutina. A obstaja kak drug plesni izziv še, kaj bi še se rad naučil v plesu, oziroma kak drug plesni stil, ki te vleče? Mislim, se nisem še povedal, takrat, ko sem se profesionalno ukvarjal, sem hodil tudi na jazz balet, smo mogli hoditi, pa na step smo mogli hoditi. Širina? Zdaj res širina. Pa takrat me res vse, kar je bilo novega, me res zanimalo, kaj lahko moje telo naredi, kako lahko se drugače giba. Pa je bil housing, tisti, ki je house muska, pa nek tako zanimivo poskakuješ, pol je bil zezling, se ne znam niti izgovoriti pravilno, ker nekaj tako vrtiš pa vzad, ker pač malo bolj posebno zgleda. Podoben kot voguing, kako ja, če mene vprašaš, ples je vse. V plesu se moraš pač izražati, pokažeš dejansko glasbo, ki ti slišiš s svojim telesom. To je za mene definicija plesa. Tako, da se lahko, ti si inštrument za ples. Ali pa, ko bi rekel, vizualni del glasbe. Zdaj mi je še izziv v plesu afriške plese nekako osvojiti. Oziroma kubanske afriške plese, afriški stil. Ravno to sem želela vprašati. Pardon, ja, sem malo napačno vedel. Pa rumbo moram še popiliti. Pa znati se pomiriti, ker recimo to imam v mišičnem spominu, da sem tisti hip-hoper, da je prav izziv, da recimo son, ki je del kubanske salse, ki je bolj tak nežen, eleganten ples, da sem res tisto fluiden, da ni vse tako super odrezano, kar je bilo na začetku, kar je izziv pri kubanski salsi, čisto na začetku. Še eno vprašanje v zvezi, ker si bil v zelo različnih skupinah, torej od hip-hopa do salse, to sta verjetno zelo... Kubanske salse. To sta dve precej različni skupnosti. Kaj bi rekel, da so tiste glavne razlike in kaj so tiste skupne stvari, ki so pač res v vsaki plesni skupnosti se najdejo, ki jih drži nekako ples? Ja, povsod je ista strast, ne? Torej želja po plesu, želja po izražanju, ne? Mislim, prvo je bilo itak meni, da osvajam punce, pol je bilo pa samo, da plešem, ne? In
ples meni daje tako neko svobodo, ker ti plešeš in ko slišiš glasbo in se izražaš s telesom zaradi te glasbe, je tako, kot da si v nekem drugem svetu. To je res ful lep občutek. Ampak da take posebne razlike je recimo pri hip-hopu, je to, da si individualist. Pač lahko si individualist, še zmeraj mora kot cela skupina dihati pa plesati. V kubanskem plesu pa vse lahko nekaj soliraš, ampak tukaj sem se bolj naučil voditi partnerico. Kjer da nisi več sam, ampak moraš skupaj neko poezijo narediti. Če bom jaz pač egoist, pa sam nekaj po svoje hotel plesati, ne bo partnerica uživala, ne jaz ne bom užival. Tako da tukaj sem se nekako naučil, kar je meni prineslo, je to, da kako biti malo boljši moški. Ker pri hip-hopu sem se učil, kako biti mačo. Hud, glejte, ko sem hud, kako dober trzam, kako dober plešem. Ne, ampak ko si pa v paru, je pa, da sva skupaj. In to mi je, to je ena taka razlika med tema dvema plesama, ne. Electric boogie pa breakdance je samo tehnično drugače, ampak družne je tako, oziroma družbe, oziroma skupine, ljudje, ki pač hodijo z interesom plesa, ne, ali za hip-hop, ali breakdance, ali kubanski ples, je isti, interes je čisto isti. Ampak tako skupaj je pa kot neka družina. Tako da bi rekel, kakšne velike razlike, je samo tehnično. In kaj ti paše? Ker recimo kakšnim paše bačata, zato ker je bolj nežna, ker je pač tak karakter. Meni kubanska salsa ful paše, ker me spominja na hip-hop, ker je zabava, eksploziva, ni take neke super natančne preciznosti, razen ker pač treba tehniko delati. To je za Jana. Edino to, tako da bolj kakšen si po karakterju. Zdaj, govoriva tukaj o plesu, mogoče bi bilo fajn, da se tudi midva ostaneva. A že zdaj? Pa pokažeš en plesen gib, recimo, kaj bi rekel, da je tvoj tako signature move, značilen gib zate? Ok, zato se ne raba ostati. Ti lahko že kar pokažem klele. Ok, super. Da se mečke naštimam. Moj signature move je, se ne rabaš omikati, ni to klele. Je po mojega, če greš kamorkoli gledati, pa da nekaj jaz freestylam, se zmer tako začne. In to je pač z desno trznem, levo trznem in tako naredim. Zmer, njom. Tako da, to je ene vrste moj signature. podpis. Tvoj podpis. Moj podpis, ja. Tako nekaj tasga, ja.